Evo, smo šli na pijačo in zdaj v družbi je ponovadi vedno vprašanje, kdo plača in mi imamo ful dobro idejo, dali smo bančne kartice na mizo in kdo bo plačal, kdo bo to ugotovil in odločil. Ena takrca bo žrebala zdaj kartica. Evo, plačamo. Zmešamo. Se ne vidi. Dobro, Anja. Tule so kartice, zvete eno, ta plača. Kjera vam je nadušiš? Ta, to je to. Plačo, pol mato. Preden plačamo, bi jaz sam nekaj še naročil eno malico za porko. Sam v eksperimentu nekaj krulj, jaz bi tudi prosil eno dvojko, pa nekaj bi še spila zraven, kar bi pa spila jaz. Eno pijačo zraven. Jaz bi tudi pol še meni, dajte tudi eno pijačo zraven. Lahko sok, boste to. To je to. Je pa najbolj, da vama še za jutr nekaj kupi, še dve malice. Jutr, ker ne, če je sobota. Za ponedeljek. Za ponedeljek. Antena Štajerska.